decembra, advent imajo sosedje, ste gotovo opazili kakšne velike plakate, advent v Zagrebu, advent v Gradcu, advent v Trstu. Pri nas ga imamo pa takole, bolj zase, kot bi morda tudi celo bolj prav. In jaz sem prepričan, da bo tole en lep adventni večer, ki nam bo pustil nekaj tudi v pripravi na lepe praznike, na krasne dni, ki so pred nami. Pred tretjo adventno nedeljo, tam govorite 2 svečki na adventnem venčku, je tole družba prijateljev. Zato je bilo uradno, gospe in gospodje, zdaj pa, dragi prijatelji misijonov, prijatelji Etiopije, prijatelji dobrega v srcu vsakega, dober večer, lepo pozdravljeni. Nocoj je ena točka, ki nas predvsem druži, to je Jože Andolšek. Jože, ki vem, da velika večina ve, službuje na avstrijskem Koroškem in je, jaz sem pravi, misionar nadaljavo. Čeprav to daljavo zdaj vedno bolj pogosto krajša in je vedno pogosteje se človeku zdi med svojimi tam v Etiopiji, med somisionarji, med salezijanci po različnih skupnostih. In se kar malo bojim, kdaj bomo tako zgubili stik z njim, da ne bo več tule pri nas na senčni strani Karavanka, na Sončnika, da pride k nam, ampak da bo kar v Afriki. Tako zelo njegovo srce utripa tam, da vsako leto poskrbi za množico tistih, ki gredo pomagati, ljudem, ki pomoč potrebujejo. Sami svoje izkušnje, če ni prav, ampak začnem pri sebi, ko smo zdaj že 2 sobotni iskrici nazaj, 2 pusta nazaj zbirali denar za Etiopijo, sem spoznal, kako je Jože predan temu svojemu misijonskemu poslanstvu nadaljavo in kako je svojo besedo prepričal tudi slovenske ljudi. In se mi zdi, da gre tudi nocoj predvsem za projekte, katerim verjamemo, katerim zaupamo, za projekte, pri katerih smo celi. Vsi predani, brez kakršnih koli dvomov. In samo to je tisto, kar lahko rojeva tudi uspehe. Verjamem pri vsaki poti posebej, v Afriko pa tudi pri takih, ki so skupni, naši, vse slovenski. Naša radijska izkušnja na Radiu Ognjišče je bila v 5 urah, ko je Jože predvsem svojo besedo. Imeli smo tudi nekaj fotografij in videoposnetkov, pa predvsem zvočnega gradiva. V 5 urah smo zbrali 135.000 evrov, kar pomeni že tule pri nas veliko, v Gambeli, kamor je bil denar namenjen, pa to pomeni 9 let toplih obrokov za 500 šolarjev. 9 let. Tudi zato smo prepričani, da je prav hoditi s takimi zgodbami naokrog, tudi po kakšnih majhnih župniščih, kjer ni zbranih toliko radovednih glav kot nocoj. Veseli smo, da je tako. In nocoj bomo spoznali, s kako različnimi platmi se srečujejo tisti, ki gledajo v Afriko. Kdo vse je lahko ta, ki afriškemu človeku, ali pa če želite, misionarju, ki prihaja iz Evrope, pomaga. Vse od znanstveno učenih glav do preprostih pridnih rok, ki znajo tisto, kar tisti tam ne znajo, česar ne zmorejo. Začeli bomo pri, sam to razumem tako, največjem vprašaju. Če pomislim na misijone in na tiste, ki misionarjem ali predvsem in najprej ljudem v misijonih pomagajo, najprej pomislim na duhovnike, potem na tiste, ki delajo po šolah, potem na one, ki spravljajo kaj gradbinskega ali mizarskega skupaj, da bi v Etiopiji pomagali in svoje znanje prenašali na tiste, ki si tega želijo, tisti, ki delajo na študijskem raziskovalnem centru za družino pri nas, je pa meni bila res precejšnja neznanka. Čeprav sem se z Zarjem že srečal, pa bi še doma težko povedal, kaj pravzaprav natančno počno s svojim centrom in s tistimi, ki se obrnejo na nje. Kaj lahko prenesejo afriškemu človeku, bomo slišali pa zdajle. Zato prav lep dober večer najprej prvim 4, ki bodo sedli na te vroče stole, pravijo, ampak vroče so samo zato, ker bodo prislikali Etiopijo in tam kakšne vročino. Gospa Katarina Erzar, pa Tomaš Erzar, Tatjana Rožič in Boris Grajf bodo zdaj najprej z nami. Samo še eno tehnično navodilo vsem, ki boste sodelovali, prošnja, če bi lahko tisti, ki bo govoril, nekako približno držal tudi ta mikrofon, ki ne bo pomagal, da bi bolje slišali v zadnji vrsti, ampak bodo kakšne povzetke slišali poslušalci Radia Ognjišče. Če verjamete, že taka varovalka je to, da bomo vsi govorili še več resnice, ne? Ker nas bo slišalo še več ljudi, seveda samo v šali. Vem, da drugega kot resnice človek ne more sporočati, ko pride z take poti in z takega dela. Mikrofon bo prižgan, pa res prosim, če si ga lahko. Hvala lepa vsem naprej podajate. Tudi na mizi bo recimo za prvega, potem pa bi vas prosim, če začnemo s tistim vprašanjem, za kakšno povabilo je šlo in kaj konkretno ste lahko
nesli v Etiopijo svojega znanja. Kaj lahko koristi družini tam, ki je čisto drugačno od naših semeti? Ja, mene je povabilo zelo presenetilo in razveselilo. Jaz sem, tako ko me je kot Jože poklical, rekel, sem dobil vašo številko, a bi Katarina šla v Etiopijo pod svojimi sodelavci, pa malo pomagala tem redovnim prestolniki, ki so bili. In malo povedala, kako ne delajo z mladino, da bojo lahko en smisel doživeli, da bo lahko malo drugačne družine, pa malo drugačno življenje začeli ustvarjati. Se rekla, lej, to pa ne vem, če se vsakmu karieri zgodi, da ga nekdo povabi na neki tok. Ne tak izziv. Sem rekla ja, pa sem začela razmišljati. In ko smo se pogovarjali, ko smo pripravili ta program, sem rekla, dve stvari si želim, da nesemo tja. Prvič, da prečistimo vse, kar je te znanosti naše, in vzamemo res samo tisto, kar se da verjeti, in tisto, kar velja za kogarkoli, in kaj je to stik, kaj pomeni otroku pomagati, da razvije čim boljši potencial, ne glede na to, kakšnih okoliščinah živi. Veliko smo študirali tega, kaj pomeni ohranjati odnose in kaj je tista najmočnejša stvar v odnosih, ki pomaga premagovati stresne situacije. In veliko travmi, veliko razvojev, veliko tem prvem stiku, o zakonu o odraslih odnosih starševstvu, te temeljne teme, pa veliko neuroznanosti. In ena taka naša tiha želja je bila najprej to, da bi res prišli v stik s ljudmi, da bi pustili njim govoriti, da bi slišali odkot, kje lahko skupaj začnemo kreirati nekaj novega in da bi nagovorili eno globoko dostojanstvo, ki ga morajo, to sem pa slutila. Če to je ena krščanska država, v bistvu krščanska država, kar je krščanska Slovenija, pa ta prostor pri nas, potem mora tukaj biti ena globoka vera, ki omogoča ti ljudje še vedno ohranjajo ta pečat, da so zibelga človeštva, kljub temu, da življenje tam v bistvu ne vedno več. In to je tak začetek. Ne povem, da bomo pri vseh skupinah, pri vsakem pogovoru posebej spremljali tudi fotografije, ki bodo nekako podpora, da si bo lažje predstavljati, o čem govorimo. Tomaž, če nadaljujem pri vas, prej je bilo videti nekaj podob samega seminarja s predavanj, šlo je za eno tako urbano okolje, pravzaprav za nekaj, kar je podobno tudi našim predavalnicam, ker si morda v tistih malo romantičnih podobah predstavljajo samo kakšne slavnate hiške, pa res nevedne poglede. S kakšnimi ljudmi ste se srečali in kako ste se sami pripravili na to, da greste z nami v Afriko? Ja, to okolje, kamor smo mi prišli, je res urbano. To je Addis Abeba, 20 milijonov ljudi z okolico vred, se pravi, že leta, generacije živijo v takem urbanem okolju, se srečujejo zelo podobnimi problemi, kot pri nas. Se pravi, vsi imajo mobile. Se nam to čudo zdaj. Je vse sicer delno, ampak vsak ima nekaj v roki. Ja, satelitsko delo. Se pravi, tisto hitro pride tudi do njih, tisto slabo, ali preko ta se kakšna skušnjava. Tako da po tej platni ni bil tak šok, kot smo se bali. Za nas je bilo mogoče to, pa se vzame osebno velik izziv to, kako dati ljudem nekaj dobro. Da bo res dobro. Se vemo, dobrodelnost, veliko govorimo o dobrodelnosti, ampak nikoli ne veš, je to tista prava, ali je to nekaj, s čimer ti sebe malo tolažiš, pa se imaš malo za boljšega, kakor si. Je to res tista prava dobrodelnost, za katero daš pa pozabiš. Narediš nekaj dobrega in niti ne veš, da si to naredil. Sprav, ne iščeš nekaj zase, da to ni en daj dan, da to ni nekaj, kjer se ti iz svoje domnevne dobrote zdaj daješ nekomu drugemu, ampak da se to prepustiš temu, da mogoče boš pa tudi kaj prejel. Mislim, da je bilo to največje presenečenje za nas, da smo skozi te dni, da smo sicer se pripravili temeljito, tudi duhovno, potem tako krajšo mašo, pa nekakvim večerom, smo malo o tem razmišljali, tako, kaj bomo tja nesli. Ampak presenečenje je bilo, da te ljudje so nas tako sprejeli in obogatili svojo iskrenostjo, svojimi zgodbami, da to res tisto, kar daš in ne veš, da si dal in si dobil, kar je včasih še težje. Ravno tudi zdaj je bilo, Jan, za vas vprašanje, kaj ste dobili, česa recimo ste se najbolj razveselili in hkrati, kaj vas je najbolj pretreslo? Ja, zdaj, če govorim sama zase, mene je najbolj nagovorilo to, recimo, vsak od nas, najprej smo imeli dopoldanski del, je bil tako, najprej smo imeli predavanja, potem smo pa po skupinah delali.
In vsak od nas vodil eno skupinco teh sester ali pa redovnikov tudi. In v moji skupini je bilo 12 sester recimo, pa 2 patra. Vsi so prihajali iz takih dosti zahtevnih situacij, v smislu, da so bili voditelji sirotišnic, šol, materinskih domov, delali s temi mladimi, ki so brez doma. In ko sem svojo skupino čez teden peljala od ponedeljka do petka zvečer, toliko enega sočutja, naklonjenosti, prijaznosti smo razvili drug do drugega. Mene so ganile s to svojo iskrenostjo, s tem, kako so želele zaupati, kako so spraševale, se učile, razkrivale sebe. To me je zelo se dotaknilo. Tudi me umeli, pa to ni treba dodati na radio, ampak jaz sem tistih dneh ravno praznovala rojstni dan. In so one, ne vem, kako so one to zvedle. Ja, tam, če ste videli sliko, ko stojim in vse objemajo, to so vse mi naredile, tam je ena veščilnica, pa doma je tak ogromen plakat z njihovimi črkami napisan moje ime, pa vse happy birthday. In za darilce so mi dale eno rožico, ki so jo trgali tam pred to hišo in vsaka svoj objem. Tako, jaz sem bila ganjena. No, to je ta slika. To je bilo po tej pozitivni plati. Drugače pa ja, že ko prideš v mesto, to Milonsko mesto, mi smo pa noč prileteli dol iz Istanbula, te pa ganjajo stvari, ki jih vidiš na ulici. Ne moreš, da ne bi videl, koliko žensk išče tam denar, upanje, srečo, koliko ljudi tava, koliko otrok je. Recimo, vikend smo imeli še prost, pa so se patri zelo potrudili in je vsak nas so poskrbeli, da smo del mesta videli in smo se z avtom vozili skozi mesto in kjer se ustavi avtomobil, povsod pridejo otroci, pa trkajo po steklu, pa prosijo za hrano ali denar ali prodajajo stvari. Ni sam, da bi prosili, tudi prodajajo. Take stvari ganjajo človeka, ja, ko vidiš. Tudi če si misliš, da sem pripravljen, se vem, kaj bom videl, pa pol, ko vidiš v oči, tam otrokom ti je težko. Zdaj nekako približno si predstavljamo, ali smo zdaj res poznali, kaj ste vi lahko prinesli v Addis Abebo, dali Etiopiji, pa vas vprašam, Boris, kaj bi pa vi etiopskega prenesli pa sem k nam v Sloveniji? Recimo zdaj skupinam, s katerimi se tudi srečujete, ali vsem nam? Preden neposredno govorim na vaše vprašanje, bi sam izpostavil mogoče dogodek, še preden smo sploh odpotovali v Etiopijo, ker sam nisem terapeut, ne delam na študijsko-raziskovalnem centru za družino, pa vendar, ko me je žena v imenu ekipe, moja žena je tudi zaposlena na tem centru, povabila, da grem kot del njihove ekipe skupaj v Etiopijo, jaz sem drugače zdravnik kirurg, je bilo za mene to ena velika čast in veselje, da sem pač postal tudi na nek način njihov sodelavec, mogoče sedaj tistih 10 dni, tako da to ni bilo prvič turistična pot zame v Etiopiji, tudi tam sem bil nekako del ekipe, tudi sam sem imel predavanje v medicinskem telesnem vidiku, prezgodnih rojevanj in nosečnosti povezavi tudi s čustvenim in duhovnim svetom človeka. Imel sem tudi priložnost obiskati osnovne, srednje šole, centre za otroke, tako da tam sem spoznal pač veliko lepih trenutkov veselje, doživljenja v očeh teh vseh otrok. Mnogi izmed njih so bili otroci iz ulice, to pomeni, da pač pobejajo patri na ulici in jih pač nekako 3 leta držijo v centru za šole, kjer se šolajo, potem spet vrnejo v njihovo okolje. In za mene je bilo pač tudi eno bogatstvo, no, da kljub neki bede, revščini, pomanjkanju, mogoče obupo, nepravi prihodnosti, da sem znal prepoznatno tam, da je zelo preprosto življenje, ko smo prišli tja, se podili na peščenem štadionu za žogo, igrali nogometi in to bilo za mene nekaj nepomljivega, no, in jaz mislim, da je to mogoče tisto veselje, no, in sem se s tem občutkal potem vrnil tudi domov v naše okolje, ne, pač vsak dan v delu, ki ga je precej in naporno, da lahko pač nekako mogoče dobim nek elan, zagon, doma se doskrat pritežujemo, da manjka to, manjka ono, pa tam sem dobil eno tako iskrico, no. Predvsem to veselje do življenja, nasmeh na obrazu, te izgrive oči, volje do življenja, kljub okoliščinam, kateri so. Prav, zahvalil sem štirim za to predstavitev.
Jaz se dobro zavedam, da bi zdaj bilo vprašanje še za uro, pogovor bi bil tako veliko daljši, ampak 4 različne skupine bomo spoznali. Samo letos je bilo v Etiopiji namreč 27 takih in drugačnih prostovoljcev, zato res iskrena hvala lepa. Vsakemu odmerjenih 10 minut kot kakšno predvolilno soočenje. Iskrena hvala, hvala lepa. In ker v Afriki ne gre brez glasbe, bomo to afriško navado zdaj prenesli tudi sem k nam, zdaj v tole krasno galerijo, ki nas nagovarja tudi s fotografijami, pa s fotografijami, ki se premikajo tudi na platnu. Ob koncu pa si bomo vzeli čas tudi še za najnovejši film, ki je nastal in bo Etiopijo predstavil še drugače, tako da zdaj v nadaljevanju res prav konkretno v projektih. Zdaj pa lepo pozdravljam Metko in Heleno. Že na začetku sem dejal, da so tudi danes v glavnem prijatelji, ker vse, ki bomo vabili sem kaj na te 4 stole, bomo pozdravljali samo z imeni. Tudi flautistki z imenoma, Metka in Helena sta nocoj z nami, prihajata tudi iz ljubljanskega glasbenega konservatorija z 2 točkama. Prva je zdaj le povest do naslednjih sogovornikov.